Je res na ključje, da angele upodabljajo s krili? Če bi o tem povprašali Hansa ali Ivana Ramorja, kot se je imenoval po slovensko, bi najbrž brez oklevanja odgovoril ne. Fant iz Podgorske ulice v Kočevju je bil namreč že od otroških dni zasvojen z letenjem. Dobrih 8 let je bil star, ko je spomladi 1901 opazoval, kako se je z dvorišča mestnega gradu odlepil prvi balon s človeško posadko v zgodovini Kočevske. Od tedaj ga želja, da bi razprl peruti, ni več izpustila. Začetni poskusi so bili seveda precej nebogljeni. Ko je Ramor začel izdelovati modele balonske s toplim zrakom, bi pri tem skoraj zažgal Kočevje. Vse skupaj je preprečil mestni policist Ignac Kreuzmajer, imenovan Nac, ki je o tem seveda povedal tudi očetu. In bil je ogen v strehi, Ramor je zapisal, da nekaj dni ni mogel v šolo, ker enostavno ni mogel sedeti po bližnjem srečanju z očetovo palico. V nadaljevanju je začel potem z obreži rinže, z drevja skakati, z dežnikom v roki in po enem takšnem poskusu so ga domov prinesli brez zavesti. Baje je pa poskušal pojadrati tudi z prepadnih osteni Kolpe, ker so mu pa v zadnjem hipu preprečili oročniki, drugače bi se zadeva slabo končala. Okoli leta 1910 je navkljub pomankanju sredstev začel graditi svoje prvo pravo letalo. Ker v Švici, kjer je služboval, ni našel primernega vzletišča, v tirolskem Cirlu, kamor se je prav zato preselil, pa mu oblasti v strahu, da se bo zrušil na bližnji samostan, vzleta niso dovolile, je delo nadaljeval v Kočevju. Toda namesto podpore je bil deležen posmeha. Letalo, ki ga je sestavljal v prostorih pivovarne ob sedanji Ljubljanski cesti, ni nikoli poletelo. Poletel pa je Ramor, četudi mu je po kratkem šolanju pri francoskem letalcu Blériotu, ki ga je moral iz finančnih razlogov prekiniti, to omogočila šele vojna. Leta 1914 so ga sredi novih snovanj upoklicali v vojsko. K sreči mu je tajnik naborne komisije omogočil služenje v letalskih enotah. Ni šlo brez težav in več kot enkrat je bil prisiljen poseči po drobnih zvijačah, da je dosegel svoj cilj. Preizkuse za pilotsko kariero je opravilo samo nekaj mladih avstrijskih vojakov in vsi so se svojemu prvemu učitelju, letalskemu asu Stiplušku, zlagali, da so že leteli poprej. Ramor je trdil celo, da je letel že na Blériotu in Stiplošek je bil ves navdušen, tudi sam je bil Blériotov pilot in je rekel krasno, mi imamo pa v skladišču eno Blériotovo letalo in boste jutri poleteli z njim. Ramor se je začel že postavljati od življenja, na srečo se je Stiplošek naslednji dan premislil, rekel je, da ne želi hoditi za pogrebi mladih pilotov in ko je gledal, kako so leteli, kako so en za drugim izvajali takšne drugačne akrobacije, se je smejal, skoraj toku po kolenih in rekel, da bi jih bilo treba pravzaprav vse pozapreti, ampak kljub temu so vsi lahko nadaljevali šolanje. 12. aprila 1916 je kot prvi kočevski letalec prejel pilotsko izkaznico avstrijskega aerokluba številko 351. Kmalo zatem se je znašel na fronti. V Posočju je upravil 49 bojnih poletov. In pozneje z zadoščenjem zapisal, da je prav on uničil topniško baterijo, ki ga je streli pričakala ob prihodu k Soči. Ramorjevi enoti so pravili četa smrti in res je vojno preživela le peščica njenih letalcev. Ramor je bil kljub priložnostnemu soočenju z italijanskim letalom, ki je njegov zrakoplov prerešetalo skoraj 60 streli, na srečo med preživelimi. Konec vojne je dočakal kot letalski inštruktor v Celovcu. Med piloti, ki jih je usposabljal, je bil tudi njegov brat Leopold, po domače Poldi. Prav na dan, ko sta se odpravljala na dopustu Kočevje, odkoder naj bi skupaj odšla v Romunijo, pa je Poldi pri preizkušanju novega letala strmoglavil. Družina Ramor tako kočevski ni dala le prvega pilota, temveč tudi prvega letalca, ki se je smrtno ponesrečil. Poldi letala, s katerim se je po nesreču, pravzaprav ni hotel preizkusiti. Brat mu je to odsvetoval, vendar ga je pa poveljnik potem izval z vprašanjem, ali se ne mara boji, ali je strahopetec. In tako je Poldi preizkus vendarle izvedel,
ter se zrušil pred bratovimi očmi. Hans je potem do smrti hranil krmilo letala, v katerem je brat izgubil življenje. Kljub hudemu udarcu pa Ramor ni izgubil veselja do letenja. Leta 1918 je poletel tudi nad domače mesto in iz višine 500 metrov posnel najstarejši znani letalski posnetek Kočevja. Fotografija je bila kasneje mnogokrat objavljena. Natanko ob stoletnici preleta pa sta Ramorjevo dejanje ponovila pilot Robert Latin in fotograf Bojan Štefanič. A vrnimo se v preteklost. Z razpadom monarhije se je avstrijskim vojaškim pilotom leta 1918 zastavilo vprašanje, kako naprej. Hans Ramor se je odločil, da bo služil novi jugoslovanski državi. Poskus, da bi v domovino iz Celovca priletel s svojim letalom, se je zaradi megle sicer ponesrečil. Je pa Ramor skupaj z drugimi pripadniki ljubljanske stotnije, prve domače vojaške letalske enote, vseeno pisal zgodovino slovenskega letalstva. Izšolal je več pilotov, med njimi prvega poveljnika mariborske letalske stotnije Emila Grizolda in visoko odlikovanega letalca Srečka Žitnika. Žal kraljevina SHS ni znala ceniti slovenskih pilotov, tako da so njeno aviacijo mnogi kmalu zapustili. Tudi Ramor, ki si je eksistenco poiskal v Grazu. Tam je ustanovil eno redkih avstrijskih pilotskih šol tistega časa. Postal pa je tudi zastopnik letalskega proizvajalca Klem za Avstrijo in Jugoslavijo. Oktobra 1929 je tako v Zagreb pripeljal tudi tamkajšnje prvo civilno športno letalo. Po letu 1930 je v sodelovanju z inženirjem Albertom Kalkertom začel proizvajati lastne zrakoplove. Na podlagi Kalkertovih projektov sta nastala dvosedežnik Ramor KE-7 in štirisedežno kabinsko potovalno letalo Ramor KE-14, ki so ga Nemci pred drugo svetovno vojno predstavljali celo na zbirateljskih karticah. Ramor je pričakoval, da bo letali izdeloval serijsko, a mu čas gospodarske krize ni bil naklonjen. Čeprav je bila njegova šola kakovostna, reklamo pa si je znal zagotoviti tudi drugače, naprimer z avstrijskim državnim rekordom o neprekinjenem letenju in slavnostjo ob 20.000 poletu leta 1933. Čeprav je Ramor svoj uradni 20.000 polet praznoval z velikim pompom, letališče je bilo slavnostno okrašeno, se je pa pravzaprav že kakšno leto poprej uradno v časopisju pohvalil, da ima za seboj 20.000 poletov. Novinari so bili dovolj galantni, da niso zastavljali vprašanja, kdaj se je resnično pripetil ta znameniti 20.000 polet. A se mu računi niso izšli. Pred upniki se je umaknil v Nemčijo, njegova letala pa so bila prodana ali odpisana. Od leta 1935 se v letalskem registru niso več pojavljala. Kot obratni in prevzemni inženir ter organizator proizvodnje je do konca druge svetovne vojne delal za različna nemška letalska podjetja. Skoraj ironično se zdi, da je nekdanji pilot pri tem zdravje izgubil prav kot žrtev letalstva, in to na tleh. Leta 1943 je bil med nekim letalskim napadom hudo ranjen in s prestreljenimi pljuči ostal invalid. Kljub temu je po vojni v Celovcu, kjer si ob Vrbskem jezeru ustvaril domovanje, ter po razpadu zakona z rojakinjo Leopoldine König tudi novo družino, še delal kot letalski inštruktor. Nato so inovativnega Kočevarja, ki je za lastno uporabo zasnoval več cestnih vozil, kot tehničnega risarja zaposlile angleške zasedbene oblasti. Po upokojitvi je živel v skromnih razmerah. Z nemško in avstrijsko državo se je več let bojeval za priznanje pravic, a je navzlic hudo načetemu zdravju ostal dejaven, predvsem v stikih s kočevarsko skupnostjo. Marca 1968 je za posledicami pljučnega raka umrl. Ob vojnih veteranih so se Ramorjevega pogreba udeležili tudi predstavniki organizacije Gočier Gedenkštete, ki so v grob vrgli nekaj kamenčkov iz ene od porušenih kočevskih cerkva ter na gomilo položili venec s kočevskimi barvami.
Pol stoletja kasneje se je ob praznovanju jubilejev domačega organiziranega letalstva njegovemu spominu poklonila tudi občina Kočevje, ki je leto 2020 razglasila za Ramorjevo leto.